Dobrodošli v Besedi v družbi. Danes v okviru kampanje Berem besedo prebiramo mojih 30 dni s Svetim pismom, in sicer 18. branje, kar je Janezov evangelij, 19. poglavje. Tedaj je Pilat vzel Jezusa in ga dal bičati. Vojaki so spletli iz trnja krono, mu jo dali na glavo in ga ogrnili s škrlatnim plaščem. In stopali so k njemu in govorili: Pozdravljen, judovski kralj, in ga udarjali. Pilat je šel spet ven in jim rekel: Glejte, pripeljem vam ga ven, da boste spoznali, da ne najdem na njem nobene krivde. Jezus je torej prišel ven. Imel je trnovo krono in škrlaten plašč. Pilat jim je rekel: Glejte, človek. Ko so ga veliki duhovniki in služabniki videli, so zavpili: Križaj ga, križaj ga! Pilat jim je rekel: Vzemite ga vi in ga križajte, kajti jaz ne najdem krivde na njem. Judje so mu odgovorili: Mi imamo postavo in po postavi mora umreti, ker se je delal Božjega sina. Ko je Pilat slišal te besede, se je še bolj zbal. Spet je šel v sodno hišo in rekel Jezusu: Od kod si ti? Jezus pa mu ni dal odgovora. Tedaj mu je Pilat rekel: Z mano ne govoriš, ne veš, da imam oblast, da te oprostim, in oblast, da te križam? Jezus mu je odgovoril: Nobene oblasti bi ne imel nad menoj, če bi ti ne bilo dano od zgoraj. Zato ima večji greh tisti, ki me je tebi izročil. Odtlej si je Pilat prizadeval, da bi ga oprostili. Judje pa so zavpili: Če tega oprostiš, nisi cesarjev prijatelj. Vsak, kdor se dela kralja, nasprotuje cesarju. Ko je Pilat slišal te besede, je dal Jezusa pripeljati ven. Sedel je na sodni stol na kraju, ki se imenuje Litostrotos, po hebrejsko Gabata. Bil pa je dan pripravljanja na Pasho okrog 6. ure. In Pilat je rekel Judom: Glejte, vaš kralj! Oni pa so zavpili: Proč z njim! Proč z njim, križaj ga. Pilat jim je rekel: Vašega kralja naj križam. Veliki duhovniki so odgovorili: Nimamo kralja razen cesarja. Tedaj jim ga je izročil, da bi bil križan. Vzeli so torej Jezusa. Nesel si je križ in šel ven proti kraju, imenovanemu kraj Lobanje, po hebrejsko Golgota. Tam so ga križali in z njim vred dva druga, na vsaki strani enega, v sredi pa Jezusa. Pilat je napravil tudi napis in ga postavil na križ. Napisano pa je bilo: Jezus Nazarečan, judovski kralj. Ta napis je bralo veliko Judov, ker je bil kraj, kjer so križali Jezusa, blizu mesta, in je bilo napisano po hebrejsko, po latinsko in po grško. Judovski veliki duhovniki so tedaj govorili Pilatu: Ne piši judovski kralj, ampak da je on rekel: Judovski kralj sem. Pilat je odvrnil: Kar sem napisal, sem napisal. Ko so vojaki križali Jezusa, so mu vzeli oblačila, razdelili so jih na 4 dele, za vsakega vojaka po en del, in suknjo. Suknja pa je bila brez šiva, od vrha scela stkana. Med seboj so se dogovorili: Nikar je ne parajmo, ampak žrebajmo zanjo, čigava bo. Da se je tako izpolnilo pismo, ki pravi: Razdelili so si moja oblačila in za mojo suknjo so žrebali. In vojaki so to storili. Poleg Jezusovega križa pa so stale njegova mati in sestra njegove matere, Marija Klopajeva in Marija Magdalena. Ko je Jezus videl svojo mater in zraven stoječega učenca, katerega je ljubil, je rekel materi: Žena, glej, tvoj sin. Potem je rekel učencu: Glej, tvoja mati. In od tiste ure jo je učenec vzel k sebi. Nato je Jezus, ker je vedel, da je že vse izpolnjeno in da bi se izpolnilo pismo, rekel: Žejen sem. Tam je stala posoda polna kisa. V kis namočeno gobo so nataknili na hizop in mu jo podali k ustnicam. Ko je Jezus vzel kisa, je rekel: Izpolnjeno je. In nagnil je glavo in izročil duha.
Ker je bil dan pripravljanja in zato, da telesa čez soboto ne bi ostala na križu, kajti tisto soboto je bil velik praznik, so Judje prosili Pilata, naj bi jim strli noge in jih sneli. Prišli so torej vojaki in strli noge prvemu in drugemu, ki sta bili križana z Jezusom. Ko so prišli do Jezusa in videli, da je že mrtev, mu niso strli nog, ampak mu je eden izmed vojakov s sulico prebodel stran in takoj sta pritekli kri in voda. Tisti, ki je videl, je pričeval in njegovo pričevanje je resnično. On ve, da govori resnico, da bi tudi vi verovali. To se je namreč zgodilo, da se je izpolnilo pismo, nobena izmed njegovih kosti se ne bo zlomila, in spet drugo pismo pravi, gledali bodo vanj, ki so ga prebodli. Potem je Jožef iz Arimateje, Jezusov učenec, čeprav je bil to iz strahu pred Judi na skrivaj, prosil Pilata, da bi odnesel Jezusovo telo. In Pilat je dovolil. Prišel je torej in odnesel njegovo telo. Prišel pa je tudi Nikodem, tisti, ki je najprej po noči prišel k Jezusu in prinesel okrog 100 funtov zmesi mire in aloje. Vzela sta torej Jezusovo telo in ga z dišavami vred povila s povoji, kakor imajo Judje navado pokopavati. Na kraju, kjer je bil Jezus križan, pa je bil vrt in na vrtu nov grob, v katerega še nihče ni bil položen. Ker je bil grob blizu, sta zaradi judovskega dneva pripravljanja Jezusa položila tja.